sem iskala pravzaprav ne moža, ampak prijatelja. Vendar, če ti pri 70-ih nekdo reče, se poročiš, to pa res ne moraš reči, ne? Pa še tak šarmanten fant, ne? Ko sva se dopisvala, sva ugotovila, da imava enake poglede, enake stališča do mnogih stvari. Vse to naj je dovedlo do zmenka. Potem pa sva hitro po enem mesecu, dveh, ugotovila, da pravzaprav sodiva skupaj. Da, glejte, tam se ljudje bolj spoznavajo, bolj se odprejo, lahko ugotoviš izobrazbo, lahko besedah, po stavčnih zvezah spoznaš človeka mnogo bolje. In zato priporočam, da je to en dober način spoznavanja ljudi. In tam si lahko bolj odkrit, ker si anonimen. Dokler se seveda nečeš razkriti.